Čestitam, ker igraš moje stave, verjameš vanje, mi igramo na znanje za to mada sežanje. Včeraj smo zardeli ta lezic rejtne loterije, dva para, gladko dobljena, bolj gladko se ne da, ampak ker mi ne spemo na Lovorikah, bomo danes že odigrali novo stavo. Tokrat stava sicer ni na športni loteriji, lahko jo pa jo odigrate na vseh ostalih stavnicah. In sicer igrali bomo tenis, tokrat prvič ženski, veste, izborni turnir. Tako da verjamem, da bomo tudi danes zaslužili lep denar. Vem, da je večini ženskih tenis neustrezno in se ga poskušate nekako izogibati, ampak vseen mi, ki smo lovci na kvote, ki radi gramo presenečenja, je mogoče ženski tenis za nas še bolj zanimiv. Predvsem zato je tukaj več presenečen, ker so ženske pač bolj nekako labilne in oddajo svoj servis. Danes pa se bomo vti ena dvoboja. Ker bo ne bo prišlo do tako velikega števila brejkov, kar pa je navadno pri ženskah, ker sta obe e, igralki bolj sovereni na svoj servis. Vsota game-ev na tem dvoboju je v bistvu postavljena na neko žensko merilo, ampak kot sem rekel, že, ob, obe igralki zelo dobro servirata in to pomeni, da bo menj brejkov, kar lahko pričakujemo, večje število game-ev, kot je jih je predvideno. E, na eni strani imamo Barbaro Strikov, se pravi igralko, češkega porekla, zelo izkušeno, ki zelo rada igra na travi. Je v super formi, prejšnji teden je igrala pol finala v Birminghamu, tudi v vodnem krogu, tukaj v Izbornu, je razbila Donoveki, eno zelo dobro server kot tudi. Kar nekako pomeni, da bi lahko bila zelo nevarna tudi danes. Ne bi odpisali, da danes so predsednik in zmaga, čeprav je v logi Andrula, ampak to danes ni pomembno, mi igramo tukaj druga držo. Na drugi strani imamo pa Karolino Plisko, sedmo igralko sveta, za katero sem pred časom trdil, da igra najboljši tenis v vsej ženski teniški karavani. To se je sicer malo spremenilo, predvsem po incidentu, ko je sodnica zelo, zelo grdo ukradla na pesku. To je bil čisti avt, ampak sodnica je pač tega ni videla, tako da ona je tam izgubila fokus, izgubila je v bistvu ne samo koncentracijo, tudi nekakvo voljo in je, v bistvu sledil je nek tak teniški mrk na peščenih podlagah. Vseeno pa moramo povedati, ker ima ona res super servis, ker ima močno darce, močne ravne, um, je zelo zanimiva igralka za naravo. In tukaj bo imela veliko priložnosti v tem delu sezone, zdaj, da poveže par zmag. Če pogledamo iz preteklih sezon uh, njene rezultate na tem turnirju, izbrnu, vidimo, da je lani zmagala turnir, predlani je bila finale, kar pomeni, da ji podlaga očitno zelo ustreza. In na tem turnirju, glede na to, da je v prvem krogu dobila Pavličenko, sicer po tesnem dvoboju, po težkem. Um, lahko vsem pričakujemo nek dvig samozavesti, in da bo spet igral kot treba. Čehini so v bistvu med sabo zelo podobni igralci. Obe prakticirata ta dvoročni weekend in, kot sem rekel, so verjeni na servis. Lahko igrata tudi v daljših izmenjavah, pa predvsem močni narci, kar pomeni, da bodo igre na svoj servis lažje. 21,5 gma je enostavno, za moje pojme v tem dvoboju, prenizek um, line. Kar smo lahko videli tudi v prejšnjih njunih medsebojnih računih. Odigrala sta štiri, od tega je na travi zmagala Strikova, uh, tudi v dveh dvobojih sta pa odigrala Time Brake. V primeru da dones, do danes, prej, da je ena Time Brake, je stava skoraj sigurno dobljena. Medtem ko jaz verjamem v njih res izenačen, težek dvojboj, kjer bomo verjetno gledali celo tri setem. Kar se tiče stave, se pravi, da odigramo več kot 1,25 gma, sem že povedal. Kar se tiče pa vložkov, to sploh noben ne gleda. Ja, res mi je, opazil sem, žal mi je vašega denarja, ki pretiravate z uplačili na stavu in ki ga izgubite, zgubite velik denar, več kot bi ga lahko opač. Tako da lepo vas prosim, da res zdržite se vloškov. To je osnova stav. 7% se lahko uplača na to stavu, se pravi sedem enot je uplačilo na over. Niti centa več. Prosim vas, spoštujte to, ker je to za vas dobro. V bonusu pa se bomo danes dotaknili svetovnega prvenstva na gometu in sicer skupine F. Dvoboj med Nemčijo pa Južno Korejo ne bi smel biti neprevidljiv, jaz mislim, da so se Nemci zdaj dvignili, da vejo, da ni več čale in da morajo to tekmo dobiti. Zelo verjetno bodo dobili z več kot enim golom. Zdaj, a bote to izkoristili v smislu stava ali ne, je vaša stvar. Na drugi strani je pa treba biti zelo previden na tekmih med Švedsko in Mehiko. Mehika ima še iz točk, ampak jaz mislim, da glede na trenutno situacijo, oni lahko z šestimi točkami celo izpadajo iz prvenstva. Švedi so neogodni, igrajo taktično gomet, pripričan sem, da bodo zelo eno tako disciplinirano igro ogrozili Mehiko in če zadanejo, ker še en hiter gol v prvem polčasu se zadeva zelo, zelo zakomplicirati. To tekmo raje svetujem, da se izogibate, oziroma ne stavite, ampak um, to je čist vaša stvar. Se veš, kar se ješ. Pa Altu Džanješ. Ampak da ne boste samo sajal, pa žel, dajte, subscribite moj YouTube kanal, delite ta video, lajkite ga, označite v komentar svojega frenda, ne, ne zamudi današnje stave in skupaj vsi bomo zaslužili več denarja.